Na čestitke za drugo mesto na državnem prvenstvu. To za tebe seveda kot branilki naslova ni tisto, kar si želela, ampak bila si zelo blizu. Zano je šlo skoraj do zadnjih 100 metrov na tesno. Ja, se v klasiki je, mislim, da tukaj ni vprašanja. Na podlagi vseh rezultatov seveda je Jana boljša in pa če se bo poskušala držati in zadovoljna na koncu drugi mesto. S kakšnimi mislimi greš na Tour de Ski, to je seveda za tebe naslednji veliki cilj. Začneš še šprintom, drsalnem, to je za te. Cilj je samo eden, da se vse poklop. Da bojo smučati, kako se gre, da bo počutje v redu, da bo vreme in vse skupaj. Tako v primeru se da pokazati tisto, kar zmoram, ker do zdaj tega še nisem. Pa bomo absolutno državne prvakinje in pa prvake. Še enkrat hvala lepa tekačicam in tekačem. Do sedanje del sezone ni šel čist po načrtih, ampak na tekmah kontinentalnega pokala si pokazala, da se dobro pripravljena, da se mora biti kakšna stvar ni šlo do zdaj. Sem rekla, precej smole sem je držala, oziroma nas, precej sem bila smole s smučmi, pri klasiki sploh, pa tudi na Davosu, na šprintu, v skejtu sem imela težave s smučmi. Fantje so pač poskušali najboljš, kar je možen, ampak so pač na konc, kar hočeš dobro, malo pretiravaš in smuče pač ni šla več. Tako da dejansko se zelo pokalo, še nisem imela možnosti pokazati vsega, kar sem ta trenutek sposobna. Me pa veseli, a pač kontinentalen pokal je bila pa priprava na Tour de Ski. Tudi zelo v preteklih dneh sem nadaljevala, tako da je tale tekma šlo v sklopu teh priprav in zdaj pač naslednji teden pol sledi počitek. Hvala.